Olimpijske igre so sanje vsakega športnika. V Mariboru pa smo lahko konec julija 2023 na Olimpijskem festivalu Evropske mladine spremljali bodoče olimpijske šampione. Tako velik dogodek za uspešno izvedbo potrebuje vrhunsko omrežje ter najsodobnejšo tehnologijo in IKT rešitve. Organizatorji so izvedbo aktivnosti zaupali Telekomu Slovenije, ki ima s tovrstnimi dogodki in najzahtevnejšimi rešitvami bogate izkušnje. Izzivi naših uporabnikov so tudi naši izzivi. Skupaj jih uspešno premagujemo. Telekom Slovenije. Vedno na boljše.